Andraž Rožman, tudi sam si odšel v Haifo, da bi našel hišo Mohamedovih staršev. Kaj te je gnalo tja, razen tega seveda, da bi napisal zadnje poglavje v knjigi? In kaj si našel tam, bi te vprašala? Ja, tja me je gnalo to, da Mohamed nikoli ni videl te hiše in se je želel videti. Sam tja ne more iti, ker Izrael ne omogoča palestincem vstopa, palestinskim beguncem vstopa v državo. In potem sem rekel, ok, če ne more iti Mohamed, bom šel pa jaz. Bil sem najprej malo skeptičen, ali bi šel ali ne, ker nisem bil prepričan, da bi mi uspelo najti hišo. Potem sem odšel, zelo me je spodbudil Boštjan Videmšek, mi je rekel, pejt, moraš iti. In sem rekel, ok, potem pa grem. In potem sem šel in sem našel tam, sem en teden popolnoma obseden sem bil z iskanjem te hiše in na koncu sem z veliko truda in mogoče še več sreče našel mesto, na katerem je bila hiša Mohamedove družine, njegovega deda in babice. In pa zdaj tam gradijo veliko stavbo za kakšnih 200 stanovanj. Par 100 metrov stran, mogoče 200 metrov stran, sem pa našel stavbo, v kateri je bila brivnica Mohamedovega deda. Ta stavba pa še vedno stoji in sem jo fotografiral, snel video in tako naprej, tako da sem Mohamedu prenesel te informacije, tako da danes ve, kaj se je zgodilo z hišo njegove družine. Po eni strani je to v redu, po drugi strani pa verjetno tudi malo boleče, ker prej je imel neko iluzijo, kaj bi lahko s to družinsko hišo bilo. Zdaj ve, da je pač ni več. Povedal bi pa še to, da ko sem iskal hišo, se mi je zdelo, da to meni več pomeni kot Mohamedu. Jaz sem bil zelo v tej zgodbi nekako, na tej točki knjige se mi zdi, da sem še najbolj nekako postajal on, ne tega dobesedno razumeti, ampak sem nekako prehajal njegovo identiteto, se v tem tudi malo pišem v knjigi. Tako da ja, na koncu je bila ta hiša zame mogoče celo bolj pomembna ali pa enako pomembna kot za njega.